Big Band RTV Slovenija vabi na dva koncerta z Mijo Žnidarič. Mija bo z orkestrom predstavila nove, izvirne in swingom prepojene skladbe z zadnje zgoščenke Z dotikom. Dirigent bo Steve Klink. V petek, 15. marca ob 19.30 v SNG Maribor in v soboto, 16. marca ob 20. v City teatru. Nakup na prodajnih mestih Petrola in na mojekarte.si.